Predstavljamo vam dvosobno stanovanje v Rušah, ki se nahaja v četrtem nadstropju večstanovanjskega objekta. V stanovanju nas pričaka manjši hodnik, nato pa vstopimo v odprto svetlo jedilnico z dnevno sobo in kuhinjo, dva balkona ter v nadaljevanju spalnica, kopalnica ter ločeno stranišče. Stanovanje je prijetno, svetlo, skoraj v celoti opremljeno in pripravljeno na nove zgodbe. Pred blokom je parkirišče za vašega jeklenega konjička, v neposrednji bližini pa je vsa infrastruktura, ki jo potrebujete. Naj se vaši dnevi od zdaj naprej začnejo in končajo ob uživanju vaše najljubše pijače na vašem izbranem balkonu. Če ste začutili energijo tega stanovanja in bi mu lahko rekli dom, me za ogled in več informacij pokličite še danes.